Ja, definitivno so bile drugačne kolani, če te gledam na stvar. Bilo je malo več tekm, ni bilo ti časa za ne vem kak trening. Tudi se nismo mogli vmes, kaj ne vem kaj spočiti, ampak men moram vsebno reči, nikdo govarja, da imam malo več tekme, pa skoraj tekme, kao prijemo pravi ritmo. Možda so bili rezultati malce slabši od pričakovanih, kar nekaj porazov. S kakšnimi občutki odhajate proti Turčiji? Ma, kako bi to rekel, porazi, pripravljam novo moment, to vsebno reči ne pomeni zaradi tega, ker če bi pa naprimer zmaga Špance v podaljšku ali pa v Stožicah, ki smo že imeli dobljeno tekmo, ne vem, Litvo zmagali dol, pa še mogoče kako tekmo, ali pa Srbe dol v Grči, bi bilo pa 9 zmag, pa to je težko da reči, mislim. Važno je, da mu zmagali v Turčiji. Kakšno vlogo vam je namenil Mimi Bečerović? Ja, moja vloga je taka, ko smo se že na začetku odgovorili. Jaz sem prišel s klopi, naredil kar bo od mene, kar se od mene pričakuje. Igral dobro brambo, v napadu, vrgu, prte šute in to je to.